tej državi je odgovoren političen razred, ne interesom svojih političnih strank. In ta država rabi ukrepanje. Ta država ni išla še iz krize tako, kot bi lahko. In blokada v procesu odločanja v parlamentu zaradi manjšinske vlade, zaradi ukvarjanja seveda s prevzemanjem resorov in tako naprej, se mi zdi bistveno slabša kot poenotenje političnega razreda, da vsak svojim resnim programom in socialna demokracija, levo sredinske stranke, imamo dober program, tudi dober varčevalni program, če hočete, ki ni poseg v menjavo sistemov na tako krut način, da se naši ljudje nikakor ne bodo mogli identificirati z njim, ker ti solidarnost je globoko v koreninah naše družbe. Zdaj v dveh letih ga pravzaprav, čeprav je marsikje napisan v dokumentih, nismo znali skomunicirati z našimi ljudmi. Priložnost je, da to te stranke naredimo zdaj in se zavežemo jasno k uresničevanju tudi programov, ki ne bodo pomenili samo razdeljevanje družbenih dobrin, ampak tudi varčevanje. Vendar le povedati, kje in na kak način, da bodo ljudje natančno pričakovali, ko bodo volili, kdo bo to naredil in potem bo dan tudi mandat, da to lahko narediš. Noben referendum takega ukrepa ne bo mogel preprečiti. Kajti ljudje bodo z njim definirali, kako politiko pričakujejo. Zato so dobro te države. Politični razred, ki zdaj kalkulira na eni in drugi strani, razen naše politične stranke, bi po moji oceni moral v jeseni to državo pripeljati v stanje, da v mesecu novembru začne polno delati nova vlada z mandatom. To je po moji oceni. Za to državo nujno stanje mrtvega teka do pomladi, do jeseni drugega leta je za to državo škodljivo. Zatorej tu politični razred ne dela v skladu s svojimi deklaracijami, da jim gre za dobro te države. To ravnanje je daleč od tega.